Hvala lepa še enkrat vsem, fotografije smo naredili, nagradno igro ste izpolnili, darilca za pesnice Jeklene volje podelili, odtekli 15 krogov. Evo, prvi nosilci za domžalsko občino. Ja, tole kam... A gremo kar tja na Dabar? A je bilo v redu? Hvala, super, ste zdi na prplan? Ja, ali super tekel? Stepale vas. Stepale vas. Pa županje, dajte še. Kje se vi? Ne gledate več na vrlo. A mikrofon, kaj morava pogledat? Ja, morate gledati. Hvala. Evo smo. Hvala lepa, a greste vi z nami naprej? Gremo naprej, ja. Odlično, spremstvo. A to mi ni zastavljeno? Ne, ne, ima ta novo, mislim. Ok. Ovo? Srej, če gledaš na stavljeno? Smo pripravljeni, če vidite, ko špi mnogi. Zastave! Tudi po olimpijsko baklo za največje olimpijske igre. Ja. Je dobro? A veste, kje boli olimpijske igre? V Parizu, v letu. In mi bomo navijali za naše športnike, a ne? Bova, ne? No, tale gospodična gre v Pariz. Lucija bomo navijali pa iskrimo. A ne? Dobro, ti ne, a ne? Mi to pa tukaj. Yeah. Uživajte! Čau, otroci, živijo. Čau. A tu grejo dol. Imamo še 3 minute. Evo, vemo kaj imamo. Kdo želi? Pojte. Evo. Kar dvignete, je fajn. Ole. Slovenska bakla, kdaj pa bodo olimpijske igre? Ok, spustimo. Slovenska bakla gre v drugo združišče. Za koga bomo pa navijali mi letos? Za Slovenijo! Bravo, za naše športnike. Renata, pa povej, da ona gre. A ja, pa veste, kdo gre od naših občanov na olimpijske igre? Ona je gospodična. Lucija, dobro je, spustimo? Ja, Thank you.
Naprej bo pa šla v kam? Vse občine bo obdelala? Moje tete Lane bo mi je pripravila. A res? Potem bo on z prve roke spremljala niti s tem igre. Uživajte. Ja, hvala lepa. Adijo. Adijo. Prispela na Domžalski stadion z nosilci, odvidimo
Zeleno zastavo, gospa županja, gospa Renata Kosec, ob njej pa trije olimpijci. Torej v družbi magistre Renate Kosec, županje občine Domžale, še ultramaratonec Tomaž Kališnik, športnika leta Lovro Planko in športnica leta Lucija Hribar, ter kolesarji Marko Mušič, Lovro Dolinšek in Kaja Pevec. Prihajajo v zadnji krog, bodo tekli zadnji krog, pravzaprav svoj zadnji krog, medtem ko bo čez nekaj minut se tek tukaj z preomenjeno, približno 15 predajanj nadaljeval. Še 200 metrov in županja, kot vidite, zelo v formi. Vaša županja, kot vidite, so odlično pripravljena, zelo je že kar 20 minut teka. Tako da si vsekakor, ko bo prišla tukaj skozi ciljni rok, zasluži en velik aplavz. Potem pa po nekaj pozdravnih besedah gospe županje bomo nadaljevali s tekom z vsemi že vnaprej prijavljenimi skupinami, vsemi predstavniki športnih klubov, športnih društev in posamezniki, ki bodo v približno 15 predajah vsak po en krog odtekli svoje kilometre in prispevali svoj kamenček v mozaiku k popotovanju slovenske bakle po celotni Sloveniji. Še enkrat ne omenimo, občina Domžale, 49. občina po vrsti, obisk slovenske bakle. En aplavz za ultramaratonca Tomaža Kališnika, športnika leta Lovra Planka, športnico leta občine Lucijo Hribar in seveda našo gostiteljico, županjo, magistro gospo Renato Kosec. Po nekaj, lahko rečemo, kar kilometrih, niso bili samo metri, po približno 20 minutah, vsi čili in zdravi, polni energije, čestitke vašim odličnim športnikom in seveda tudi županji, ki jo že kar ob tej priložnosti vabim sem k sebi za par pozdravnih besed v imenu občine. Kot omenjeno, že prej v nagovoru je seveda Olimpijski komite Slovenije, Združenje športnih zvez, vesel vsake občine, ki si pridruži projektu, praktično vsem od 212 občin Slovenije, danes na 17. tekmovalni dan oziroma popotovalni dan bakle, druga po vrsti, občina Domžale, skupno pa že 49. Tako da pred nami je še 15 predaj tule po stadionu, kar nekaj športnih klubov in društev, zelo športna občina Domžale, vključno z gospo županjo, ki bi jo prosil za par pozdravnih besed. Prosim, gospa Kosec. Hvala lepa, en športni olimpijski pozdrav še v mojem imenu, v imenu mojih sotekačev in seveda naše varnostne službe. Mi bi kar podaljšali, ampak ja, obveznosti so oziroma bakla gre naprej. Kaj narečem, mi imamo olimpijske sanje v Domžalah, to so potrdili tudi naši najmlajši in pa učenci, ki so nas lepo pričakali pred osnovno šolo in pa seveda vsi navijači ob cesti. Šport povezuje, prijateljstvo, sodelovanje, to ni samo tekma in veselje mi je, da imamo ob sebi danes najboljšo športnico občine Domžale, najboljšega športnika in pa seveda najbolj vzdržljivega občana Tomaža, Lovra in pa Lucijo, ter seveda energijo športnih društev z vrhunskimi dosežki. Uživajmo v današnjem dnevu, navijajmo za naše športnike in športnice in tudi za vse, ki so vse in se bodo udeležili olimpijskih iger v Parizu. Z veseljem sem se danes odzvala. Verjemite mi, bi cel dan lahko tekli, ker je takšna pozitivna energija in ja, dokazujemo ne, da smo, da smo mesto, športno mesto, smo tudi mesto srčnih ljudi. Vse dobro in obilo športnih dosežkov. Super, hvala lepa, gospe županji. Če je njene županske obveznosti ne preveč ne obremenjujejo, ali pa vas, no, ob koncu po tekle 15 krogi, kot omenjeno, bomo eno skupinsko fotografijo z vsemi člani društev klubov tule naredili, z vsemi nosilci bakle in tekači. Do takrat pa se vsem prisotnim, ki ste baklo prinesli, hvala lepa, zahvaljujemo, medtem ko bomo kar prešli že na prvo predajo, kot predvidevam, ste vsi nosilci bakle seznanjeni, tako da v prvi krog bomo prosili gospod županjo, da bo baklo predala še rokometnemu reprezentantu Luno Ključaninu, ki
članu reprezentance U20, kapetan mladinske, član MRK Ljubljana, da prevzame baklo iz rok gospe županje. Tako, še ena fotografija spominska z Lunom in gospo Kosec. Hvala lepa. Lahko, seveda, tudi še z zastavami. Zastav imamo še kar nekaj, tako da za večje skupine potem poleg bakle tečete seveda z veseljem tudi z zastavami. Še ena za občinski Facebook, Instagram, spletno stran in podobno. Naj omenim, da vse fotografije, tudi video, bodo tako na strani Olimpijskega komiteja, kot pozdaje tudi na spletnih straneh vaše občine na voljo. Medtem pa prosim, Luna, kar izvoli v svoj krog. 3-4, z enim aplauzom. Torej, kapetan mladinske rokometne reprezentance U20, Lun Ključanin, član MRK Ljubljana, v svoj 400-metrski krog. Pripravijo pa naj se košarkari Heliosa, to so Nik Šetina, KK Kansai Helios, Pertu Blomgren, ki predstavljata člane, poleg njih pa tudi člani mlajših selekcij. KK Helios, prosim kar tule, če vas je več, prevzemite še naše zastave. Fantje, če lahko stopite tukaj, le bomo še zastave dal. Aha, imate dve že, še preostali, eden bo nosilec bakle. Seveda baklo si lahko menjate, lahko si jo podajate med tekom. Naši fotografi in snemalci bodo vse zabeležili. 400-metrski krog, seveda za košarkarje ne bi smel biti pretežek zalogaj. Tako da, mladi košarkari Heliosa, fantje, tamle prihaja že Lun z prvo predajo. Tako da en prevzame baklo, ena fotografija še. Počakate še na baklo in grejo potem mladi košarkari Heliosa v svoj prvi krok oziroma v drugo predajo po štadionu v Domžalah. Ja, ne? Bravo, Lun! Kar? Hvala, Lunu! Tako, bakla gre iz rokometnih v košarkarske roke. Še ena fotografija. Fantje, bakla na sredino, zastave levo in desno. In en aplauz za mlade košarkarje Heliosa, ki grejo v drugi krog po Domžalah. Medtem pa naj se pripravijo že člani tretje ekipe oziroma član, predstavnik v tretji predaji bo Darko Flis, krati iz Domžal in Boris Vilič, nekdani maratonec, prosim Borisa in Darka, če ste tu, da se kar pridružite tule pod štartnim lohom. Boris in Darko, aha, odlično. Heliosa končujejo svoj krog, medtem pa sta dva izkušena domžalska športnika, Darko Flis, karateist, in Boris Vilič, nekdani maratonec, že pripravljena na prevzem bakle, da gre sta v tretji krog, tako, fantje, bakla in ena zastava.
Prevzamete baklo in eno zastavo. Ostale zastave na stenaj. Tako, ena fotografija Darka in Borisa. Kar izvolita fanta, izkušena fanta, bravo za nekdanjega maratonca in karaterista, gospoda Flisa in gospoda Viliča, izkušena domžalska športnika, ki gresta v svoj krog. Pripravijo pa se že mladi nogometaši, NK Domžale, predstavniki ekipe U19, petčlanska ekipa, drži, Danilo Tkačuk, Danilo Malov, Vič Štefanec, Emil Skevelons in Flavija Junčaj, sem prav prebral? Drži, super, fantje, kar izvolite se na sredino. En vzame baklo, ostali štiri vzamete zastave in greste v svoj krog. Izkušena karateist Darko Flis in Boris Vilič, maratonec, predajata baklo četrti skupini, torej mladim nogometašem Danilu, dvema Daniloma, Vidu, Emilcu in Flaviju, mladim nogometašem, članom ekipe U19. Gospoda Darko in Boris, ne nam še pobegniti, če ste še tu, prosim, če se tule zglasita, imamo še eno darilce za vse nosilce bakle, kot sem že povedal, tudi v nagradni igri lahko sodelujete in pa darilce spominsko zapestnico skupine SI, slovenske industrije Jekla, medtem ko gredo v četrti krog člani ekipe U19 nogometnega kluba Domžale. Prosimo lepo na naslednjo, peto predajo člani kluba borilnih veščin z precej večjo zasedbo. Naj bi bila kar skoraj 20 članska, torej predstavniki kluba borilnih veščin pod vodstvom Gaje Šalamun, Gaje Hribar, Marjana Bolharja, Andreja Slatnarja. Če ste tu, kar prosim lepo, da se vsi pridružite na stezi. Dve skupini po 10, odlično. Lahko še vzamete zastave, fantje. Marjan, dobrodošel. Zdravo. Lepo te vidim. Zdravo. Mladi nogometaši, U19 predstavniki nogometnega kluba Domžale končujejo svoj krog. Pripravljena pa je že prva od dveh skupin, prva skupina kluba borilnih veščin. Približno 10 članska posadka. Tako prevzamete baklo iz rok mladih nogometašev. Hvala fantje, še ena skupinska fotografija. Fantje tukaj le še za spominsko darilce, zastave lahko tule odložite. Tako, en aplauz za vse predstavnike oziroma prvo skupino članov kluba borilnih veščin. Sprvaki Gajo Šalamon, Gajo Hribar, Jure Tombenčino ter športno ekipo boksa in kickboksinga. Klub z več kot 100 člani in članicami tekmujo v kickboksing in boks zvezi Slovenije. Seveda z njimi tudi Marjan Bolhar, trikratni prvak kontinento, okcijanski prvak, balkanski prvak, kickboksu, 17-kratni državni prvak, jeklena pet Slovenije, zlati pas prvakov, severnoameriški prvak, zmagovalec evropskih svetovnih pokalov in najboljši borec svetovnega prvenstva tudi v naslednji predaji z vsemi nadobudnimi, mladimi, že malo manj mladimi oziroma najmlajšimi člani KBV Domžale, kluba boksing in kickboksing, kluba Domžale, ki čakajo na drugo predajo. Zdravljamo.
prve skupine proti cilju, proti naslednji predaji, svojim kolegom, naslednicam, naslednikom, torej drugi ekipi kluba borilnih veščin, Domžale, predajo baklo, predajo zastave, vključno z Marjanom Bolharjem na čelu, skratka mladimi nadebudneži, mladimi bokserji, kickbokserji Domžal, ki bodo šli v svoj drugi krog. Ostali pa, te, ki ste pa že zaključili, pa prosimo tjale po eno darilce, če stopte še, tole za pesnico Jeklene volje, za pesnico partnerja Olimpijskega komiteja Slovenije, skupine SI. Tamle še ena fotografija, če lahko. Najboljšini Gajo Šalomon, Gajo Hribar in Marjanom Bolharjem. Med tem pa so že pripravljene predstavnice oziroma članice plesno-navijaške skupine Leaders Unified. Ste tukaj, dekleta, super, koliko vas je? 6. Se pravi, 5 zastav pa ena bakla, prav? Odlično. Laura, Lana, Tjaša, Stela, Neja, Aida. 6 jih vam napisanih. A sem prav povedal vse? Super. Izvolite punce kar tjale pred na stezo, pa bo čez minutko bakla in zastave že pri vas. Ko boste pa otekli svoj krog, pa pridite nazaj tukaj lepo čotorček po simbolične nagrade, po tradicionalne zapesnice dobre volje oziroma jeklene volje partnerja skupine SI. Tako se končuje tek kluba borilnih veščin, mladih nadebudnih bokserjev, kickbokserjev pod vodstvom Marjana Bolharja, medtem ko so že pripravljene članice plesno-navijaške skupine Leaders Unified, ki bodo prevzele baklo, 5 zastav. Hvala lepa, mladi nadebudni športniki. Tukaj le še lahko se pod šotorčkom po spominsko darilce. Če še stopte, tukaj vam bo moj sodelavec Tilan dal tele zapestnice, medtem ko so dekleta že pripravljena za svoj krog. Še ena fotografija za začetek, potem pa Laura, Lana, Tjaša, Stela, Neja, Aida, izvolite v svoj krog. En aplauz za Leaders Unified. Plesno-navijaška skupina iz Domžal, deluje že 11 let. Kot rečeno, deluje že 11 let, že od začetka delovanja dosegajo punce vrhunske rezultate, tako na državnem kot evropskem nivoju so tudi predstavnice naše reprezentance, ki Slovenijo zastopala na letošnjem svetovnem prvenstvu. Starejša mladinska skupina pa se lahko pohvali, da imajo spred lanskega in lanskega evropskega prvenstva naslov evropskih podprvakin in seveda so tudi aktualne državne prvakinje plesno-navijaških skupin. Medtem ko je mlajša, mladinska in starejša mladinska ter članska ekipa na podlagi odličnih uvrstitev na državnem prvenstvu, čez mesec dni čaka nastop na evropskem prvenstvu na Norveškem, kjer bo Leaders Unified najštevilčnejša slovenska ekipa. Leaders Unified je drugače tudi uradna plesno-navijaška skupina košarkarskega kluba Helios Suns Domžale. Tako šestčlanska ekipa,
kot omenjeno, dekleta Laura, Lana, Tjaša, Stella, Neja in Aida že zaključujejo svoj krog, pripravijo pa naj se mladi atleti. Atleti, mladi atleti, prosim lepo, kar izvolite na stezo. Atletski klub Domžale, bo odtekel dva kroga, oziroma vsaka skupina mladih atletov po en krog. Tekli bodo Juško Sirnik, Aleksander Narobe, Liam Štabe, Niko Franetič. Prevzemajo baklo in zastave iz rok mladih navijačic, oziroma plesno navijačke skupine. Leaders Unified, dekleta še semle podarilca. Po jeklene zapestnice, zapestnice jeklene volje, skupine si ena fotografija mladih atletov pred njihovim 400-metrskim krogom. Odlično. Tako, atleti, 3-4, izvolite, krog je vaš. Kar že druga ekipa oziroma predaja mladih atletov, kot omenjeno, atletski klub Domžale. Poleg Juša Aleksandra, Lija Majenika, še Naj Ambrož, Zoja Per, Urh Kosirnik, Patrik Novak, Pija Cvar, Mark Kočar, Matevž Kosen Todorovič, Melita Leva in Tomaž Jarc. Prosim lepo, če ste preostali, ki ste v drugi skupini, tukaj izglasite na stezi baklo. Drugi vzamete zastave, seveda si baklo in zastave lahko menjate, zato da vas bo več na fotografiji. Atletski klub Domžale lani je praznoval 45 let delovanja na področju organizirane atletske dejavnosti, tako v množični atletiki kot v kakovostnem športu. V vseh teh letih pa so člani kluba poskrbeli, da je klub lepo rasel in se razvijal. Po tekmovalni plati so atleti udeleženci številnih svetovnih evropskih prvenstev, nosilcev naslovov državnih prvakov, tako ravno kar predaja med mlajšimi in starejšimi predstavniki atletskega kluba. Mladi atleti še tukaj lepo zapestnico spominsko, spomin na tale tek, slovensko baklo. Izvolite, medtem ko grejo v drugi krog vaši kolegi. V program treninga atletskega kluba je vključenih skoraj 250 mladih atletov, od najmlajših pa vse do članskih vrst, ki pokrivajo vse atletske discipline, torej teke, skoke in mete. Za uspešno delovanje skrbi vrsta trenerjev, delujejo pa tudi na nekaterih osnovnih šolah občine Domžale. Današnjega dogodka se udeležujejo s pionirsko skupino, mladinsko skupino in skupino starejših ljubiteljev atletike. Torej, druga skupina atletskega kluba Domžale v svojem klubu, en aplavz so že dobili, medtem pa naj se pripravijo že predstavniki Heliosa, ne, pa ne se upravičujem, smo jih že imeli. Logostrelec Žiga, a je med nami Žiga Ravnikar? Aha, potem pa njegov oče, Primož, gospod Ravnikar, ki bo imel spremstvo članov kluba, oziroma doma upokojencev Domžale. Torej prosim, če kar tukaj le na atletsko stezo pride gospod Primož Ravnikar. Žiga, namreč sin, kot lokostrelec, bo eden od naših udeležencev, za katerega bomo od 26. julija naprej seveda navijali na prihajajočih olimpijskih igrah. Medtem pa prosim, da tako, gospod Ravnikar je že tu, in pa predstavniki doma upokojencev so tudi med nami. Da,
seveda si predstavniki Doma upokojencev Domžale, seveda tudi gospod Ravnikar, oče bodočega, prihajajočega olimpijca, zaslužijo en aplavz. Zadnji, uradno, formalno zadnji krog bo pripadel najbolj izkušenim Domžalčanom, tukaj sosedom, ki bodo ravno kar prevzeli baklo in zastave iz rok atletov, članov atletskega kluba. Prosimo za predajo, zastav in bakle. Super, opremljeni z zastavami, opremljeni z baklo, upokojenci oziroma člani, stanovalci Doma upokojencev Domžale v spremstvu in v spremstvu prav tako očeta, gospoda Žiga Ravnikarja, bodočega olimpijca, lokostrelca na prihajajočih olimpijskih igrah v Parizu. En velik aplavz za najbolj izkušeno trojko domžalskega teka s slovensko baklo, vključno z očetom prihajajočega olimpijca na igrah v Parizu, lokostrelca, za katerega bomo prav tako seveda kot za vse ostale slovenske športnike od 26. julija naprej vsi stiskali pesti na prihajajočih olimpijskih igrah. Morda že veste, ampak kot vse kaže, bo imela Slovenija na igrah v Parizu kar najštevilčne so zasedbo v zgodovini olimpijskih igr. To pomeni, da bo morda celo presegla številko 100. Udeleženi imamo že dve reprezentanci, to sta obe rokometni, tako moška kot ženska rokometna reprezentanca. V boju za olimpijske igre pa so tako še naši odbojkari, ki imajo zelo lepe možnosti, kot v začetku julija na kvalifikacijah tudi naša košarkarska reprezentanca. Kot vse kaže, bomo imeli kot v Parizu, dejansko Slovenija, rekordno številčno udeležbo naših olimpijcev. Občina Domžale počasi zaključuje tek slovensko baklo, nismo pa še posem pri koncu. V ciljni ravnini so sicer že predstavniki Doma upokojencev Domžale, če lahko baklo kar odložite v stojalo. Še ena fotografija za vsemi udeleženci, medtem pa so že pripravljene punce oziroma dekleta, ki so pred nekaj minutami tekle, zdaj pa nas še čaka njihov nastop, plesna točka skupine Leaders Unified z nekaj pa nekaj glasbe in prihaja skupina Leaders Unified. Unified, plesna navijaška skupina z Domžal. Hvala lepa še enkrat vsem, fotografije smo naredili, nagradno igro ste izpolnili, darilca, zapestnice, jeklene volje podelili, odtekli 15 krogov, spominov kar nekaj, kot omenjeno, naj še enkrat ponovim, že čez nekaj ur na spletni strani Olimpijskega komiteja Slovenije, paris2024.olimpik.si, na voljo fotografije, videoposnetek in tudi nekaj besedila glede obiska bakle v vaši občini.
Bakla bo še nekaj minut tu, na voljo za kakšno fotografiranje, tako da dobrodošli. Dobrodošli za kakšen selfie, za kakšno slikco z baklo, drugačen zvez. V imenu slovenske bakle se vam prav lepo zahvaljujemo. Ob koncu bi samo še za par besed prosil v imenu Športne zveze Domžale, gospod Elviro Rošič-Ključanin za par besed, tako da pozdravi vse sodelujoče na današnjem teku slovenske bakle. Prosim, gospa Elvira. Najprej vse skupaj lepo, lepo pozdravljam, sicer na koncu mesta me je po moje vsi dost, ampak v imenu Športne zveze Domžale se vsem vsakemu posebej zahvaljujem za udeležbo. Še posebej se zahvaljujem Zavodu za šport in rekreacijo, ki so nam pomagali pri vsej organizaciji, omogočili, da je ta dogodek bil na takem nivoju, kot je bil. Hvala tudi občini. Lepo se imejte, navijajte naprej še zmer za svoje, športajte, kolikor se le da in uživajte vsak dan posebej. Hvala! Slikco tukaj še pod tribuno in potem bomo pa res zaključili. Hvala lepa še enkrat v imenu Olimpijskega komiteja Slovenije. Spremljajte pod bakle še naprej in srečno Domžale! I'll pay my dues. Time after time.